Želim vam lep dober dan na odhodu nove centralne čistilne naprave Ravne. Med udeleženci še prav lepo pozdravljam današnje gostje. To so podpredsednik vlade in minister za javno upravo Boris Koprivnikar ter predstavnike ministrstva za okolje in prostor. Ter prav tako tudi izvajalce del na projektu odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Meže, sklop 1 Ravne, predstavnike gradbenih podjetij Slemenšek, GIP in ESOT Invest ter predstavnike projekta Nova Gorica, ki izvaja nadzor del na projektu. Lepo pozdravljam tudi novinarke in novinarje ter vse ostale udeležence, ki ste se nam pridružili. Dobrodošli na današnji slovesni otvoritvi čistilne naprave občine Ravne na Koroškem. Uvodoma so nas pozdravili člani pihalnega orkestra železarjev Ravne. Orkester se lahko pohvali z bogato tradicijo in številnimi dosežki na področju glasbenih tekmovanj doma in v tujini. Hvala za vaš nastop in prispevek današnji slovesnosti. Pred mikrofon pa vabim župana občine Ravne na Koroškem dr. Tomaža Rožena. Spoštovani zbrani, prav lep pozdrav v imenu občine Ravne na Koroškem, na Ravnah, v vaši skupnosti Dobrije. Najprej seveda prisrčen pozdrav ministru za javno upravo ter podpredsedniku vlade Republike Slovenije, gospodu Koprivnikarju. Zelo smo veseli, da je danes naš gost. Torej danes se nahajamo pred otvoritvijo čistilne naprave Ravne oziroma kanalizacijskega sistema pod uradnim nazivom projekta Evropske unije in seveda občine odvajanje in čiščenje odpadnih voda reke Meže, sklop 1 Ravne. Želim si, da bi ta sklop 1, ki se danes slavnostno odpira, se zelo hitro nadaljeval tudi v sklopu 2 v občini Prevalje ter sklopu 3 v občini Črna, ter da bi seveda reka Meža kot naša povezovalna reka bila zelo hitro še bolj čista, kot je danes. Vsi poznamo seveda našo lokalno pa slovensko pesem Mrtva reka, ko je Marjan Smode takrat upravičen seveda opisoval to reko kot mrtvo brez rib. Lahko rečemo, da z mnogimi potezami, ne samo današnjo čistilno napravo, seveda vračamo življenje in reko Mežo, to našo naravno okolje, pretvarjamo zopet seveda v živo reko, kjer že živijo ribe. In že imamo seveda tudi poteko ta čistilna naprava, ki pretvarjamo, poskusno obratuje, že tako vidimo seveda, da je reka Meža bistveno bolj čista, kot je bila pred delovanjem te čistilne naprave. Za občino je seveda zelo dolga, več desetletna zgodba, da lahko danes tukaj stojim pred vami, pred podpredsednikom vlade. Ta zgodba se je začela že z mojim predhodnikom pred več kot 10 leti z umeščanjem čistilne naprave, torej v to vašo skupnost Dobrije na Tolski vrh. Bilo je veliko prelitega čebila, veliko slepo občinskega sveta, veliko papirologije, da lahko danes tukaj stojimo in zahvala bi morala vse danes iti pred mnogim ljudem, zato se proučujem, ker ne bom poimensko navedel vseh. Veliko krat se je odločalo o tej čistilni napravi, pred sabo je imela tudi zelo veliko ovir in lahko rečem, da je takrat minister Židan, seveda bil tisti, ki je odločilno prispeval s svojim podpisom sofinancerske pogodbe oziroma z odložbo evropskih sredstvih, da lahko danes otvarjamo čistilno napravo, tako kot je zgrajena. Samo vrednost investicije, čez 13 milijonov evrov, 8 milijonov in pol evrov evropskih sredstev in seveda brez evropskih sredstev tega ne bi šlo. Isto velja za oba druga sklopa, ki s njega že omenil in računamo, da bo ta oba druga sklopa tudi deležna evropskih sredstev in morda tudi danes javni poziv, da naj se ta sredstva torej z odložbami dodelijo. Čistilna naprava že v poskusnem obratovanju, kar pomeni, da so Ravne že bolj čiste. Naravno imamo to okoliščino, da je zgrajenega že veliko sekundarnega kanalizacijskega sistema, da je odstotek priključitve naših prebivalcev kar velik, že v sami izgradnji čistilne naprave. Poznamo primere, ko občine zgradijo sicer naprave, vendar potrebuje desetletja, da potem zgradijo še ustrezno kanalizacijo, da se lahko seveda govori o čistejšem okolju. Tako da je priklopljenih že več kot 90% naših prebivalcev. Ostaja pa naloga za prihodnje, seveda, da še gradimo to kanalizacijske sisteme in še ena čistilna naprava naravno nas čaka in sicer za naselje Dobre vas, kjer bo nekoliko manjša čistilna naprava. Vsekakor je danes torej to velika pridobitev za našo občino, občino z 5 milijoni evri primerne porabe, ki je izpeljala torej investicije v višini 13 milijonov evrov, to je bil majhen zalogaj in vse je bila potrebna zadolžitev občine, ki pa je več kot upravičena. Čistilna naprava prične zares delovati torej v prihodnem letu po zaključku poskusnega obratovanja. Za občane bo žal vso nastopil tudi strošek
čiščenja, torej nove javne storitve. To je pač so, da naš bodoči vsi skupaj prispevajo k našemu čistejšemu okolju, kateremu je zavezana tako lokalna skupnost, kot so tudi Republika Slovenija, kateremu se je zavezala torej z vstopom v skupni prostor Evropske unije, Evropske skupnosti, kjer obstaja sva skupna tudi okoljska politika in Slovenija ter njene lokalne skupnosti se moramo držati tistih zavez, ki smo takrat, oziroma so jih takrat v našem imenu, so naši predstavniki podpisali. Lahko rečem, da danes to nalogo naravno izpolnjujemo in s tem izpolnjujemo so tudi del naloge Republike Slovenije v smislu skupne okoljske politike Evrope, ki si želi biti seveda takšna, da ohranja naravo, da ohranja čisto naravo, kljub temu, da ljudje tukaj živimo in seveda onesnažujemo. Torej, resnično velika pridobitev za nas. Zahvala vsem, ki ste sodelovali v zadnji fazi seveda gradbenim izvajalcem, ki so v letu in pol izgradili teh 5 km kanalizacijskega sistema ter ta objekt čistilne naprave, kar je bil majhen zalogaj. Zahvala vsem, ki so prispevali k temu, da smo seveda pridobili evropska sredstva. Tudi to ni bilo samoumevno, je bilo potrebno veliko dela, usklajevanj, da smo do tega prišli. Zahvala seveda tudi občinski upravi, ki je bdela nad izvedbo tega projekta v tem sklepnem delu. Zahvala, kot rečeno, vaši skupnosti Dobrje, da je našla dovolj razumevanja, da smo seveda ta objekt, ki služi celotni občini, lahko umestili v njihovo lokalno okolje. Zato lahko javno rečem, da bomo v prihodnjih letih tudi vlagali nekoliko več, oziroma sam bom predlagal nekoliko več javnih sredstev v javno infrastrukturo na področju te vaške skupnosti Dobrje, kjer se nahajamo. Zahvala seveda vsem strokovnjakom, ki so bili tako pogodbeni partnerji občinski upravi, kar so tudi glavnim izvajalcem, da je ta objekt resnično tehnično dovršen, da je to zadnja možna tehnika, kot velja seveda tudi pravilo Evropske unije in da bo čistilna naprava dobro delovala. Želim, da bo čim manj zastojev. Vsekakor si ne želimo smradu, ki bi uhajal iz čistilne naprave, in bomo vse naredili za to, da bi teh nekaj negativnih vplivov na okolje, ki pa vendar so, da v neki meri ostajajo, bilo čim manj. To je zahvala vsem in pa še enkrat zahvala so, da tudi podpredsedniku vlade Republike Slovenije, ki svojo prisotnost kaže, da je to vrstna investicija 13 milijonov evrov, na se zadnje tudi nekega, ne tako majhnega pomena tudi za našo državo, da je torej okolje čisto in pa nam se zadnje seveda gre tudi za gospodarsko rast, ki jo merimo v bruto družbenem proizvodu in seveda s tovrstnimi investicijami, ki upam, da je v prihodnje še veliko, da tudi skrbimo za to, da ima ogromno ljudi, pa veliko ljudi delo in da se še naprej razvijamo tudi v gospodarskem smislu, kot sem prej omenil tudi v smislu seveda varovanja okolja. Torej, že enkrat lepo pozdravljeni na naši čistilni napravi. Tisti, ki jo bote uporabljali, to ne boš nekaj vedeli, no, ampak vseeno želim vam čim bolj nemotečno uporabo tega pomembnega objekta za našo občino. Hvala. Gospod župan, najlepša hvala za vaše besede. Naslednje minute bomo ponovno namenili glasbi. Zapel nam bo Koroški oktet. Ta deluje že od začetka 60-ih let. Po 50-letnici delovanja pa so se organizirali v novi pevski sestavi in željo po nadaljevanju pevske tradicije. Gre za popolnoma amatersko skupino, ki pa z načinom dela sledi zborom, ki delujejo profesionalno. Z lastnim delom želi predvsem izboljšati kulturno ponudbo domačega kraja in okolice. Tisna stoliti iz idej, ki veliki samoraznik je sejal med nas. Zori resničnost naših dni, izdival dan vse bolj sami si utiramo pot in cilje. Rasto tovarne polja nam žari, vrvi mravniče strajev in ljudi, da srečno bi uspevali in cvetili za domovino, za nas in na urod, za vse in na urod. Iz nas to leti iz idej, ki veliki samorod,
Besedo predajam ministru za javno upravo Borisu Koprivnikarju. Izvolite. Spoštovani župan Raven, drugi župani Mežiške doline, prebivalci, dragi gostje. Naj povem, da sem izredno vesel, da sem danes na Koroškem, da sem tukaj večkrat in da imam s Koroške tudi veliko prijateljev in ne nazadnje tudi na našem ministrstvu nekaj ključnih sodelavcev. Korošci dokazujete, da ste pametni in trmasti v tistem pozitivnem smislu. Ko nekaj želite ustvariti, to tudi dosežete. Ko stojimo danes pred to investicijo, ki je vse prej kot zanemarljiva, 13-milijonska investicija v takem okolju je izjemno pomembna. Lahko pogledamo dela, ki so bila izvedena v zadnjem letu in pol, ampak meni se zdi pomembno tudi to, kar je povedal župan pred mano, da do take investicije pride in do take realizacije je potrebno ogromno nekih priprav, ogromno neke papirologije, če želite lobiranja in predvsem na koncu sodelovanja in razumevanja. Jaz sem vesel, da ste to zmogli, da ste zmogli to sodelovanje. Jaz upam, da bo v tem sodelovanju tudi projekt Poreča Meže se nadaljeval v tej smeri, kot je bil zastavljen in se zahvaljujem tudi sam, da so prebivalci, ki imajo umeščen ta objekt v svoje lokalno okolje, to sprejeli z razumevanjem. To so namreč vrednote, ki so meni izjemno pomembne, saj skupnega napredka ni brez tega, da bomo sami v lastni žrtvi videli tudi, tudi neko smisel za skupno napredovanje. Jaz bi v tem poudaril, da evropska sredstva, ki so bila temelj za to investicijo, so izjemno pomemben razvojni vir in bojo kot tak razvojni vir ostala tudi v prihodnosti. Vesel sem, da je tudi tukaj občina in deloma tudi država zmogla tisto obliko sofinansiranja, ki je zaprla finančno konstrukcijo, vendar moramo vedeti, da evropska sredstva so naša sredstva. To so sredstva, ki jih mi prispevamo Evropski uniji in jih samo preko evropskih skladov potem tudi pametno razporejamo. Bodimo pametni tudi v prihodnje in izkoristimo ta sredstva, ki so največji razvojni vir te države, tudi naprej za pametne projekte, ki bodo dolgoročno izboljšali kvaliteto življenja. Danes sem pred vami posebej rad tudi zato, ker delamo nekaj pozitivnega. Zaključujemo še en dosežek. In posebej bi želel na to upozoriti, da bodimo pozorni na pozitivne stvari. Danes tudi teče javna akcija, kaj se dobrega dogaja v okolju. Mogoče nam je Slovencem nekako v naravi, da težko vidimo pozitivne stvari in zelo potenciramo tisto, kar je negativnega, tisto, kar je problemov. Ogromno problemov je pred nami. Recimo jim raje izzivi. Pa vendar poglejmo način življenja, ki ga imamo, standard, ki ga živimo in ne nazadnje tudi trenutna gibanja, ki so izredno, izredno ugodna. Bodimo pozitivni, bodimo premišljeni, soočajmo se s problemi, pa vendar si tudi priznajmo, da smo uspešen narod in uspešna država in tudi Koroška je uspešen del te države. Vendar je pomembno, da za ta nadaljni razvoj in napredek brezkompromisno postavimo tiste vrednote, ki so temelj trajnega razvoja. Poštenje, sodelovanje in trdo delo, ki si tudi zasluži primerno nagrado. Čestitam za to pridobitev in si želim nadaljnega sodelovanja. Sledi predaja vrednostnega bona izvajalcev na projektu v vaški skupnosti Dobrije v vrednosti 3000 evrov. Poraba bona je namenjena sofinanciranju izgradnje otroškega in športnega igrišča na Dobrijah. V imenu izvajalcev bo bon predala predsedniku sveta vaške skupnosti Miranu Mlakarju, direktorica podjetja Slemenšek, gospa Polona Lačen Slemenšek. Za pomoč pri izgradnji vašega igrišča. Se lahko tukajšte. Izvajalci podarjamo darilni bon za izgradnjo oziroma kot pomoč pri izgradnji otroškega igrišča vaške skupnosti Dobrije. Najlepša hvala tudi za to. Zdaj pa vabim gospoda župana in gospoda ministra, da tudi uradno odpreta novo centralno čistilno napravo Ravne. Izvolite.
konferenco ob zaključevanju projekta odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Meže, sklop 1, Ravne. Moje ime je Uršula Godec, sem iz agencije Dialog in bom povezovala tudi novinarsko konferenco. Naša sogovornika danes sta dr. Tomaž Rožen, župan občine Ravne na Koroškem in Boris Koprivnikar, podpredsednik vlade in minister za javno upravo. Namen današnjega dogodka je slovesna otvoritev nove centralne čistilne naprave Ravne in predstavitev zaključevanja del učinkov projekta odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Meže, sklop 1 Ravne. Operacijo poleg občine in Republike Slovenije delno financira Evropska unija in sicer iz kohezijskega sklada. Operacija se izvaja v okviru operativnega programa razvoja okoljske in prometne infrastrukture za obdobje 2007-2013, razvojne prioritete, varstvo okolja, področje voda, prednostne usmeritve, odvajanje in čiščenje komunalnih odpadnih vod. Prosim gospoda Rožena, župana občine, da nam predstavi zaključevanje projekta in njegov pomen za občino. Lep pozdrav vsem tudi z moje strani. Za občino Ravne je so ta projekt oziroma investicija okoljska naložba izjemno velikega pomena. Angažirali smo soda 5,6 milijona evrov svojih lastnih občinskih sredstev, poleg 6,7 milijona oziroma 1,2 milijona državnih, da smo soda sestavili finančno konstrukcijo 13,5 milijona evrov, kar je za občino soda z nekje 5 milijoni primerne porabe bil velik zalogaj in lahko rečem, da za občino Ravne je to soda največji zalogaj v zadnjega obdobja oziroma tudi v prihodnosti. Tako velike investicije soda ne načrtujemo, kljub temu, da načrtujemo gradnjo večnamenske dvorane, doma za starejše ter tudi novega gasilskega doma oziroma reševalnega centra, centra za zaščito in reševanje. To je soda pomemben projekt za varovanje našega okolja, priključenih bo 9500 prebivalcev, kar je velik odstotek priključitve. Čaka nas še ena čistilna naprava v Dobi vasi, ki je pa manjša, 1200 populacijskih enot in seveda ne gre v sofinanciranje strani kohezijskega sklada, ampak bomo skušali v okviru strukturnih sredstev dobiti tam evropska sredstva. Podaril bi seveda, da brez evropskih sredstev tega ne bi bilo, hkrati pa seveda gradimo ravno to čistilno napravo tudi zaradi okoljske politike, ki je širša od slovenske, torej dogovor med državami, da očistimo tako velika naselja, kot je občina Ravne, do konca leta 2015, tako da seveda ujemamo ali ujeli smo zadnji rok, ki ga je seveda tudi Slovenija rekla, da ga bo izpolnila do Bruslja in pa krati so dala nam tudi sredstva za to, zato se mi to zdi tak res lep zaključek projekta, da ko izpolnjujemo evropske zahteve, smo dobili so tudi evropska sredstva. To je projekt, ki je sklop Ravne, celoten projekt, ki je tudi za nas pomemben, je so odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Meže, danes zaključujemo sklop 1 Ravne, čakajo nas, če želimo imeti čisto reko Mežo, še sklop 2 Prevalje ter sklop 3 Črna, in samo lahko rečem, da si želim, da bi tudi ta dva sklopa bila v prihodnem obdobju financirana ter reka Meža še čistejša. Naravno smo tudi doživeli 4,8 milijona evrov vredno investicijo Ministrstva za okolje in prostor, regulacija reke Meže, tako da sedaj lahko rečemo, da se na tem področju se je resnično veliko investiralo ter smo s tem sedaj izboljšali naše okolje. Toliko morda zdaj vodno z moje strani. Najlepša hvala. K besedi vabim še gospoda Borisa Koprivnikarja, podpredsednika vlade in ministra za javno upravo. No, se jaz bi samo na kratko ponovil pomen, ki ga vidim v taki investiciji, ker je tehnične podatke, gabarite, potek izvedbe, predstavil že župan. Še enkrat bi poudaril to, da predvsem pomeni, da smo tudi v teh časih sposobni izpeljati zahtevne investicije, tako iz evropskih sredstev, kot tudi iz lastnega sofinancirane, kot je bilo predstavljeno, tako iz državnih, predvsem pa iz občinskih virov. To je investicija, ki bo trajno izboljšala življenje, tako na Ravnah, kot tudi v celotni Mežiški dolini in ta investicija naj se seveda tudi nadaljuje. Pomembno pa je seveda tudi, da ob takih investicijah načrtujemo nadaljne sposobnost vzdrževanja, nadgradnje, ker velika infrastrukturna vlaganja v lokalnih skupnosti, ki smo jim bili priča v zadnjem letu, tudi iz evropskih sredstev, seveda postavljajo tudi vedno večje zahteve lokalnih skupnosti za vzdrževanje vse te infrastrukture in menim, da bomo tudi tukaj morali skupno poiskati eno
pametno, vzdržno politiko, da bo delovanje po eni strani racionalno, po drugi strani pa tudi, da priznamo, da lokalne skupnosti morajo te investicije ne samo izvesti, ampak kasneje tudi zagotavljati njihovo amortizacijo in trajno vzdrževanje. Glede evropskih sredstev mogoče še enkrat ta pogled, ki je izjemno pomemben. Evropska sredstva se napajajo iz prispevkov držav članic in se preko posebnih mehanizmov vračajo nazaj v države članice, vendar na način projektne prijave za ta sredstva. To so javna sredstva, ki so projektno porabljena in jaz upam, da bomo ta princip projektne porabe evropskih sredstev sposobni postopno širiti tudi širše, tudi na integralna sredstva, ker je prav projektni način vlaganja tisti, ki daje najbolj jasno prepoznavne rezultate projekta in ki zagotavlja tudi jasno in transparentno ter učinkovito vodenje samih investicij. Zato si tega želimo več in tudi širitev. Ta pa je seveda izjemno pomembna in mislim, da bo tudi to prepoznano kot eno od, kako bi rekel, kamenčkov v mozaiku izboljšanja našega življenja, ki jih je kar nekaj v zadnjem času in smo veseli, da jih je dejansko vedno več. Najlepša hvala. Spoštovani novinarji, verjamem, da imate še kakšna vprašanja, zato besedo zdaj prepuščam vam. Ja, recimo, če lahko govorimo o zgodovini občine Ravne, ki obstaja od leta 1998, brez občine Ravne Prevalje, je so to največja investicija, presega investicijo v obnovo Koroške srednje knjižnice oziroma gradu Ravne. Takratna investicija je bila dobro milijardo tolarjev in če to prevedemo, je to 4 milijone evrov. Tako da večje investicije pred obnovo gradu Ravne ni bilo. Zdaj, če gremo pa še bolj nazaj po spominu, pa najbrž mogoče kakšni vaši starejši novinarski kolegi vejo, če je bilo kaj večjega, torej pred 20 leti, vsekakor pa bi rekel se vloga občin tudi menja. V zadnjem obdobju, zlasti 2007-2013, občine dobile zelo to razvojno komponento, razvojno vlogo. V velikih razpisih so postale občine tudi možni prijavitelji in takrat se je začel investicijski ciklus pravzaprav povečevati lokalne samoupravi in to skor zagotovo se lahko trdimo, no, da je to največja investicija, če lahko rečemo, zgodovini. Prej sem slišala 90% torej občano, to pomeni mesta Ravne, verjetno je priključenih na investicijo? Ravne kotle pa Tosti vrh. Aha. Ravne pa pomeni seveda vsa naselja, torej razen Dobe vasi, Dobe dvor Janeče, tisti del ni priključen, medtem ko seveda naselje Čečovje, mestno jedro, Trg, Javornik in tudi kotle, ki so že bile na kanalizacijskem sistemu, so zdaj na, torej, že na čistilni napravi. Manjkajo pa določeni zaselki, Bredinje in podobni, ki se bo še priključovali v prihodnje. Pred 90% Tako, Ravne, Tosti vrh, kotle. Pa to bi še vprašala, ste prej, da bo pravzaprav spomladinski, onda pač bo občani torej dobi na položnicah, ali bo to nove oziroma ali bo to v sklopu komunale, kaj bo pravzaprav nam dodatno bremeni občane? Ja, ta znesek še ni znan, se računa. Smo namreč v polletni dobi poskusnega obratovanja in tem poskusnem obratovanju seveda nastopajo stroški, tako energentov kot stroški dela. In šele po polletnem poskusnem obratovanju, če bomo potem te stroške računali seveda na enoletno obdobje, delili s količinami, ki so ekvivalentne količinah popite oziroma porabljene pitne vode. Na Ravnah je porabljenih 453 tisoč kubikov pitne vode. In seveda ti stroški se bo delili, ter bo občinski svet potrjeval torej ceno novo storitev, ceno čiščenja komunalnih odpadnih voda. S tem, da zdaj občani plačujejo 0,52 evra na kubik takse kot obremenjevanje okolja. Ta taksa v skladu z uredbo se iz zdajšnjih 0,52 evra zmanjša za 90% in bo znašala 0,05 evra, tako da neke rezerve je. Mi ciljamo na ceno nekje okoli soda poprečne cene Republike Slovenije, ki je 1 euro na kubik odpadne vode, ki vključuje soda potem tudi fiksni del, ki je vezan na amortizacijo, torej na samo investicijo, mrežnina in pa potem na variabilni del. Koliko bo to na 400 mesečno, če računamo 4-članska družina? Ja, to je žal med 15 in 20 evri na družino. To bo dodatno pač na položnici? Tako. A vi bote čistilno napravo popravljali komunalno podjetje Ravne? Mislim, komunalno podjetje Dobe vasi? Ja, zdaj delamo na tem, da to v tem poskusnem obratovanju sodeluje pri upravljanju javno, edino podjetje, ki to lahko počne, sedaj imeno občine, je to javno komunalno podjetje LOK,
Proučujemo pa seveda tudi možnosti, da ne bi te čistilne naprave upravljalo javno komunalno podjetje LOK, ampak da bi to občina prevzela ali s svojim javnim podjetjem ali v okviru režijskega obrata na občini, kajti seveda želimo imeti tu bolj transparentno sliko cene gospodarske javne službe, kot je pri ostalih gospodarskih javnih službah. Zlasti pa ne želimo, da bi, bi rekel, obremenjevali občane z tem režijskimi stroški, ki so zdaj že na ekopologu za to ceno čiščenja, za katero želimo seveda, da bi bila čim nižja. Torej v smislu racionalizacije, obladovanja stroškov, delamo analize, torej da bi bilo to lahko tudi v svojem podjetju ali v okviru režijskega obrata. Ampak vsakem primeru seveda javna služba v domeni občine. Jaz nisem čisto razumel, kdo je upravljal vaški spet, ki se čel? Ja, gradbeni izvajalec. Gradbeni izvajalec, ja. Zdaj izvajalec je v bistvu so trije, v glavnem so trije, no, podjetje Slemenšek. To pomeni, da ste bo dobro plačali. Ja, zdaj to je odvisno stvar podjetja. No. Nekatera podjetja so dovzetna za donacije, nekatera podjetja pa izjavljajo, da plačujejo tako ali tako davke, tako lokalni skupnosti in nadomestila za pravo stavnega zemljišča in dohodnino. Nekateri pa kljub temu, ne, da so svoje normalni davčni zavezanci še donirajo v kraju, kjer se kaj zgodi in tokrat je bilo pač ta donacija dogovorjena za ta ožji del vaške skupnosti Dobrje, kamor nameravam jaz tudi predlagati v proračunu nekoliko več vlaganj v torej javno infrastrukturo, zaradi dejstva sva, da se na njihovem področju nahaja, tu namreč živi okoli 400 ljudi, nahaja pravzaprav objekt za vseh 12 tisoč ljudi, in se mi to zdi neka taka uravnotežena, da ne bi rekel, pravična rešitev. A to ne, prej smo slišali, mora biti smrad, kakaj ne gledo na prijo, to pa lahko pač doživljajo. Ja, zdaj, meni občani poročajo zaenkrat, no, pa krajani, vaške skupnosti Dobrje, da se je pojavila občasen smrad. Mi zdaj še ne vemo, je to posledica poskusnega obratovanja, je to posledica kakšnih napak v delovanju sistema, kot rečeno, ampak v vsakem primeru z določenimi ukrepi, bolj zaprtimi prostori, z zasaditvami, karkoli bo možno, bomo preprečevali to, da bi ta smrad bil moteč. Drugo pa ne bi smelo biti razen smradu, kajti seveda čistilna naprava je pod strogim monitoringom Agencije Republike Slovenije za okolje, tu so uredbe zelo natančne, jasne, z jasnimi posledicami, zato je tudi tu priročni laboratorij na samem objektu, kjer je smo dolžni kot upravljalec seveda voditi podatke o emisiji vode, najbolj ste, koliko ste imeli tehničnega ogleda, glavno tam se vidi, kaj gre v mežo, vse drugo pa seveda ostane v obdelavi na čistilni napravi. Vi ste še omenili sredstva za regulacijo velike meže, a to je bilo vse leto stranilo. Tako, to je bilo v zadnjih dveh letih, no, 2014-2015, tam je bila pa 100% investicija strani države, kot so da upravljavca reke Meže, reka Meža je seveda državna, oziroma je reka z državnega statusa in na Ravnah smo doživeli, oziroma na Ravnah pa delno v Prevaljah, torej investicijo v višini 4,8 milijona evrov, ampak tisto je bilo stvar tudi, bi rekel, mislim, da se celo vi tudi za odnose z javnostmi tam, ne? Ja, v Urejanje podoče Drave, ne, tam smo poročali, pa tam. Smo imeli tudi skolno, no, če se spomnite. Okay. Če še mogoče kakšno vprašanje? Za ministra nič. Oba sta še pripravljala definitivno še za posamezne individualne izjave. Sicer pa najlepša hvala, da ste prišli, da ste tudi malo počakali. Ne? Vabim vas, da se nam pridružite še pri manjšem prigrizku tukaj le zunaj, ne? Ki lahko izkoristimo tudi današnje srečanje za en sproščen klepet. En del tehničnega ogleda je že bil tak improviziran, če pa želi kdo še kaj si pogledati, pa se tudi lahko javi, pa bomo ga vodili, oziroma ga bodo vodili. Ja, če imam pa ja. Želel po ogledu, smo danes.